Danes je že 12. dan šmarnic, sreda, 12. maj. In čas je za naslednjo zgodbo z naslovom Očetovski zgled je nepogrešljiv. Veliko pesmi in misli je posvečenih materam. Matere so tiste, ki najiskreneje ljubijo svoje otroke, se zanje trudijo in jih nikoli ne prenehajo nositi v svojem srcu. Ena takšnih je bila tudi sveta Monika, mati svetega Avguština. Za sinovo spreobrnenje je molila dolga leta, dokler se ta ni v resnici spreobrnil. Vlogo mame razumem, kakšna pa je vloga očeta, je vprašala mamica. On je tisti, ki mora delati, da preživi svojo družino, ji je odgovorila Tamara. Mene, je odkimal Serafinček. Naloga očeta je prav tako pomembna pri vzgoji, kot je vloga matere. Očetova naloga ni, da mora le delati, da preživi družino, daleč od tega. To sem povedala malo poenostavljeno, je priznala Tamara. Če pogledam svojega očeta, se ne vtika v vzgojo. Vse je tako, kot reče mami. Tudi na roditeljske sestanke v šolo ne hodi. Oče ima svojo vlogo v družini. Mama je kot zavetje, kamor se otrok lahko zateče, ko je žalosten in ko zaboli. Oče pa je tisti, ki otroku pove, kaj je prav in kaj ne. V določenem obdobju mora oče prijeti otroka za roke in ga učiti pravil za življenje. Aha, to pomeni, da je oče neke vrste policist, se je oglasila manjca. Daleč od tega, je odkimal Serafinček. Oče je tisti, ki svojega otroka nauči pravičnosti, miru in sočutja. Uči ga vestnosti, odgovornosti in predanosti. Pa ime cvetnik tudi kakšen oče, je zanimala Tamaro. Kaj še nisi slišala za svetega Jožefa? Ali pa za starše Janeza Krstnika ali Marije, jo je strogo pogledal Peter. Dobro, za te sem slišala. Mislila sem na bolje navadnega očeta. Če se lahko tako reče, se je branila Tamara. Seveda, so tudi bolj navadni očetje, se je zasmejal Serafinček. Takšen je recimo Vincent Villar David. Za tega pa še nisem slišala, je pomislila manjca. Verjamem, rodil se je v Španiji pred 100 leti. Družina, v kateri se je rodil, se je preživljala z izdelovanjem lončenine. Vincent je bil mož z zdravimi vrednotami, ki je živel po krščanskih načelih. Ko se je poročil, je bil zgleden mož in oče. Po smrti staršev je z brati prevzel podjetje. Skrbel in pomagal je mnogim revnim ljudem. Do svojih delavcev je bil pravičen in pošten. Ko je v Španiji izbruhnila državljanska vojna, je bil tesno povezan s cerkvijo in je pomagal številnim duhovnikom. Zato je postal trn v peti revolucionarjem, ki so se borili proti vsemu, kar je bilo krščanskega. Nekega dne so prišli poni in ga kmalo zatem ustrelili. Torej, v resnici mučenec, je ugotovila manjca. Da, v resnici je mučenec, ker je bil pokončen mož, ki je odstopal od pravil pravih krščanskih vrednot in moralnih načel, je moral umreti. Lahko bi rekli, da je zlo premagalo dobro, je ugotovil Peter. Zlo nikoli ne premaga dobrega, Peter. Navzven se včasih zdi, da je to res tako, vendar na koncu vedno zmaga dobro. V lepem spominu ostanejo ljudje, ki so bili dobri in pošteni. Čeprav so morali umreti, njihova smrt ni bila zaston, ker ostane njihov zgled, je Serafinček podučil Petra. Zakaj pa Bog takih ljudi ne obvaruje, je zanimala Tamaro. Pozabljaš, da noben človek na zemlji ne živi večno. Življenje se vsakemu prej ali slej izteče. Vsak človek, ki živi tako, da ostane njegov zgled živ, še po smrti je izpolnil svojo življenjsko nalogo. Mnogi lahko ravnajo po njegovem zgledu. No in še današnja naloga. Tvoja naloga je, da v Marijinem oltarčku zmoliš molitev sveti angel za vse brezposelne. Bine, a bi še kaj povedal? Pridni bodite.